Ta ljubica moja. A si će spita na zila medicine, sad. Huriša! Še huriš? Jezus Marija, a potem se ti pa ga stalo. Tik pred nosom prodali najnovejšo Dior kolekcijo. Konc je! Vse je šlo vnač! Vse moje življenje! Moja mladost! Nemogoče! Pa je mogoče! Pa zakaj? Kaj pa jaz vem, zakaj? Takšni pač so! Pa tako si se veselila. Veselila? Ja, nikar ne skrbi, ljubica. Še boljšega boš našla, boš videla. No, če boljšega, hočem njega! Ljubica moja, pomiri se, brez veze. On je namreč znan po tem, da površno nategne in še bolj mastno zaračuna. Kaj? Ja, veš, zadnjič me tista moja kolegica rekla, da je tako grdo nategnil, da sploh ni mogla ust zapreti. Veš, kožo je na spodnji vilici gor potegnilo, uho pa dol do sredine lica. Ko se ji pritožila, je pa rekel. Ljubica moja, res, da se mi nisi najbolj posrečila, ampak priznaj, da si vseeno lepša kot prej. Draga. Pa še prav je imel. Jo, koga ti sploh govoriš? O ko? O Dragosavljeviču, v tvojem lepotnem kirurgu vendar. Jaz pa govorim o Anteju, o svojem možu. Oh, hvala Bogu. Jaz sem se pa že ustrašil, da ti je odpovedal lifting ustnic. Ma ne, na redu mi ga bo jesen. Čeprav zdaj pa nisem več toliko prepričana. Ja. Kako praviš, da je ime tisti tvoji prijateljci? Salome. Glede na to, da je bila prej voznica kamiona, je delo čist zadovoljna. Ljubica, to sem je tudi jaz rekel. Poglej, kaj se boš sekirala. Druge reči ti je pa super not potegnil. Zapustil me bo! Kdo? Ločil se me bo! Ante! Ja, 30 let sva skupaj, zdaj pa tole! Ljubica moja, to si rekla že prejšnji mesec, pa se je izkazalo, da je hodil samo k zobozdravnici. A se ti zdi normalno, da hodi človek, ko se veseli vsake, še najmanjše bolečine, s takim veseljem k zobozdravniku? Ljubica moja, poglej, v resnici je hodil k zobozdravnici, ker se je zanimal najmanj za tisto parcelo, ki je restal naš stari zdravstveni dom. Zato pa imamo zdaj tam nov obrat z 200 delavci. 200 delavkami? Samimi ženskami? Ljubica, jasno, da ženskami so cenejše in če zanosijo, jih lahko mirno odpustiš. Dragec, nimaš pojma, kaj se pa ti spoznaš na ženske? Ljubica moja, res je, da ženske niso moja specialnost. Se je pa zato spoznal na tvojega Anteja. Podjetništvo, draga moja, je boljše od seksa. In tega se tvoj Ante zelo dobro zavida. No, poglej tole. Oh, a imaš novega? Super je, Luškan. Takšen handy. Pa tako seksi pa še v roko. Kaj? Kocka je padla. Odločil sem se danes ob 15. Zmotil se je in mesič poslal mail na mest tisti. Svoji. Kateri? Kaj pa jaz vem kateri? Eni od novih 200-tih. A ljubica moja, poslednji nor, da bi se spečal s svojimi delavkami. A se ti predstavljaš, kako ga bi šele potem izsiljevali? Poleg tega, on pa ljubica. Tako. Samo poglej ga, kako zgleda. Saj je kot kakšen kmet, oblečen v Versačeja. Prav nič seksualnega ni na njem. On pa, da bi... A se ti zavedaš, da govoriš o mojem možu? Oprosti, ljubica, oprosti. Torej, kje smo že ostala? No, poglej tole. Oh, a ima še enega. Ta je pa še bolj crtkan. Antejev je. Ja, pa res. In kako si mu ga spe? No, saj me ne zanima. No, poglej tole. Pa kaj, saj nič ne piše. Vsi meseči so zbrisani. Kaj pomeni, da me vara? Ljubica moja, zakaj pa naj bi to pomenilo? Dragec,
nisem za stoj en semester študirala psihologije. No, kdo sproti briše mesiče? Tisti, ki nekaj skriva. In kaj naj skriva dedes pri 55-ih? Ljubico! Jasno! Ali preprosto briše mesiče zato, ker sumi, da mu brskajo po telefonu. Prosti, sem že tiho. In zdaj sem odločil, da me bo zapustil samo še tisto, kakšna kocka naj bi padla, moram razvozlat. Saj je čisto preprosto, ljubica moja. Počakaj ga in ga vprašaj. Zelo dobro ve, da imam danes ob 3 aerobiko in pa taj čikuan masažo. Zato se bo pa dobil z njo, ker točno ve, da me najmanj do 6 ne bo doma. V lastni hiši me bo varal! Pes! Pretiravaš, ljubica moja, pretiravaš! Slušaj, danes ob 15 ima sestanek s sindikalno predstavnico Greta. Dragec! Dragec! Ja? Tukaj si. Ja, šef. Pa tudi jaz sem tukaj, če še niso pazil. Seveda sem, ljubica, seveda sem. Moj mobitel, jaz ga pa že celo do pol ne iščem. Dragec ga je imel. Ja, hvala. Kje pa? Ja, sem ga našel. Kje pa? Tu. Nas sem sedel, sem rekel, aua, to bo pa gotovo šef v mobilni. Važno, da ga imam. Ljubica, draga, a nimaš ti ob 3, kaj že je tečaja letenja? Aerobiko ima in pa taj čikuan masažo. A zvidu, zelo bi se me rad, pa ne boš lo tako zlahka. In ti boš kriv, če bom spet imela karambol. Pa kaj jemo? Ah, nič, šef mena. Boge ženske, kako je generava grdo kaznovala? Dragec, poslušaj. Oprostite, šef, ob 3 imate sestanek. S kom? S tisto sindikalno predstavnico Greto. Pa se vem, pa spet bi me rade izsiljevale. Se vem, kaj vi rade. Polurni odmor, pa malco, pa... Pa naj crkem, če popustim, lej, jajo in počivajo ne doma, ne pa na moj račun. Ne, šef, mislim, da ne gre za to. Moti jih namreč tisti rdeč traket, ki naj bi ga imeli zavezanega okoli roke, kadar imajo tiste njihove mesečne zadeve. Zakaj pa zdaj to moti? Meni se zdi pa tist traket sprav čudovita ideja. Tako vodijo brata, vsaj ve, kdaj imajo tiste noge, ko si že rekel. Mesečne zadeve. Sej vem, sej vem, zapustijo tekoči trak, pol grejo pa na stranišče in kadijo tam. Kdo bo pa čevle delovte vprašal, če bojo kar naprej imeli tiste, ko si že rekel? Mesečne zadeve. No, mesečne zadeve. Poleg tega pa imam ob 3 nekaj važnejšega. Daj poskrbi, da bo moja žena čim prešla na tist svoj aeroplan. Na aerobiko še. No ja, to. Imam nekaj važnejšega, nekaj zelo pomembnega. Skrivnost? Za enkrat. A vaš osebni tajnik ne sme vedeti za vašo skrivnost? Za enkrat, če ne, ti pa povem, da bo bomba. Pa vaša žena? Ne, ona sploh ne smije zvedeti. Daj, poskrbi, da bo čim prej šla. Kje pa je Vanessa? Vanessa je pa zgoraj s svojim jocotom. Še vedno? Ja, šef. Že 3 dni nista prišla iz sobe. Šef, povem vam, on ni dobra družba za vašo hčer. Samo zlorabljajo. Se mi zdi, da se ona prav neče pritožuje. Šef, poleg tega mi ni prav nič všeč. O, meni pa je. Sploh ne veš, kako sem vesel, da mi ga je pripeljalo v hišo. Popolnoma sem prevrejen in dolgoletna ideja je meso postala. In joco je ključ. Ključ? Ja. Vaš ključ? Ključ do razumevanja samega sebe. Razumem. Daj, pripelji ga dol, pokliči ga, potegni ga dol, če bo treba, pa dovolj ga je imela, pa naj ga da še meni malo, no. Lepo te prosim, reci naj se mi takoj oba namalata, tudi čez 5 minut, jasno, dragec, jaz sem tako vznemirjen, res vznemirjen. Kaj je zaradi jocota? Presenečeni boste, vsi boste presenečeni. Ne moram vrjet. Odločila sem se. Govorila bom z njim. Ne mi v obraz pove. Ljubica moja, mislim, da bi bilo bolje, če bi šla na aeroplan. Tako, lahko slimbe, na aerobiko.
Zadeve niso tako enostavne, kot gleda. Draga, histerično se mi zdiš. A res, ljubica? Veš, sem bil popolnoma prepričan, da odkar me je zapustil tisti igralec, da me čisto nič več ne more vreči stira. No, kaj? Ljubica moja, pojdi na aerobiko, naj se ti nikamor ne mudi. Naj te na taj čik van dobro zmasirajo. Bom jaz vse lepo raziskal. A potem sem imela prav? Na nek način. Oh, katera je? Mlajša, tete! Ena od tistih z joškami in redka. Ne, ljubica, popolnoma brez jošk. A potem mlajša, a mladoletna? Sploh si ne moreš misliti. Oh, pa si lahko. Ljubica, pojdi, pojdi. Bom jaz vse lepo raziskal. Na masažo pojdi, na taj šikvan, naj se te nikamor ne mudi. Prav, prav, sam še preoblečem se. Ne, ne, ljubica, takšna si super za aerobiko. Kaj takšna pojdi? Prav, sam prosim, poklič mi šoferja. Tako sem znemirjena. Imam občutek, da se lahko zaletela v prvo ograjo, ko mi pride na cesto. Pa kako spet? Čau. Čau. Vedno lepše. Gospodična Vanesa, Vanesa, vaš oče vas želi in Jocota tudi. Predvsem Jocota. Draga moja Lavarja, žal mi je, to da vaš oče mi je naročil, da vas moram potegniti dol, če bo treba. Jaz sem prišel, da sem že vse videl. Kaj motiš, stari, a ne vidiš, da sem kreativen danes? Ja. Se pardoniram, ampak gospod Ante, oče vaše hčerke, pardon, oče njegove hčerke in vaše... Pa daj hitro namudini, zakaj kompliciraš? Ja. Gospod Ante je imel velikega, pardon, lapsus lingve, je imel veliko prošlo, če bi prišli na pogovor. Ja, prosim, zdaj pa grem. Dobro, Timo, sam povej, da pred pridem, sam končam še, ker pri nas navada, da treba končati. Ja. O, Jezus Marija. Kaj se mi pa nič ne vidi? Ti že poklical? Ne morem se letat. To je zame preveč. Pa kaj mu je spet, no lepo te prosim? Občutljiv človek je. Pa ti že greš, a ne? A bi se me rad zmogil? Ne, seveda ne. Sam sem mislil, da se ti mudi. Prav bom šla pa brez šoferja. Prav. Se strinjam. In ko se vrnem, bova imela šolo. Kakšno šolo? Malo in veliko. Pa ti boš kriv, če bom spet imela karabol! Ja, prav, no. O, katastrofa. Šugevčiču, ti si kar malo odahni, pa dol pridi, pol. Direktor bi izdala in naj vrat malo. Oj, oco, živjo. O, gospod direktor, malo sva z vašo hčirko komunicirala. Uj, upam, da ji nisi povedal. Pa nisem, saj si rekel, da boš to sam zrihtel. Veš, gre se največjo odločitev v mojem življenju, za življenjsko odločitev. Ni problema, gospod direktor. Pa, lej, ni me treba klicati, direktor. Zate sem Ante, e, jasno. Ajde, jaz ti stojim ob strani, direktor Ante. Evo, bravo. Ks. Cak. Se pravi, si vse uredil. Vse, presenečen boš. Moji boje zdaj prišli. Super firma MM Consulting se kličejo. Ob treh pa bojo tu vse misli. O, zlaci, super si. Hvala, šef, šoferja sem že poklical. O, veliki je še končal. Kje pa je gospa Amalija? Je že šla, hvala Bogu. O, je, potem pa je najbolje, da kar takoj pokličem AMSS, pa zrečno službo, pa Mercedes, to vse bojo pripravljati. Dragec, počakaj, pridi sem. A ne bi bili radi? Raje sami z Big Jocotom se bom kar umahnil, da lahko bolj intimna. A tukaj bodi, če ti rečem. Ja. Tudi tebi bi rad povedal, no vse zadnje si moj dolgoletni tajnik in je prav, da veš. Ne bi raje najprej povedali gospe Amali. Ne, ona bo zvedla čista zadnja. Kot vedno, apropo še, čaka vas tista sindikalistka Greta. A dragec, tukaj bodi, ali te pa odpustim, a sem ti rekel. Ne bi bilo prvič. Ma, gre. Gre, za življenjsko odločitev, mame, ti sploh razumeš, a ne, Joci? Ja, gospod, kot si rekel, jaz sem vedno nad tabo, a vek. Oziroma, ti si nad mano, oprosim. Si, zato bi pa rad, da bi mi kisvetval, a ne? Šef, moje izkušnje vendarle niso tako bogate, no, kot zgleda to na prvi pogled. Ja, no, pa
kaj bo? Dobro jutro! Pa, Ljubica, pa kakšno jutro? Ura je tri, ponedeljek, delovni dan, ti pa takole, no, lepo te prosim. A že? Ja, smisla, da smo še včeraj. Ja, Šugerčiču, včeraj je bilo včeraj, danes je pa danes, a veš? Ja, in jutri bo jutri. Tako je. Zelo inteligentno. Hvala, dragi. Dragi moji, nekaj pomembnega bi vam rad obelodanil. Joci, jaz bi šla nazaj gor. Pa saj sta ravno kar prišla dol. Jaz bi šla spet nazaj gor. Ne moreš, Miška, zdaj imam ravno delo s tvojim očetom, no. Pa boš potem spet gor zlezla, se veš. Ma 100%. Vedno lepše. Dragi moji, rad bi vam povedal. Tako. Mene pa dej boš potem, no. Zdaj gre za najpomembnejšo odločitev v mojem življenju, lepo te prosim, no. A je tako, Joci? Tako je, direkt. Zelo sem vesel, Ljubica. Zelo sem vesel, da si mi pripeljala Joco to hišo. On me je spodbudil, pravzaprav pregovoril. Pa ja še rad pomagam, takole, če je treba. Jaz sem dober človek, da veš. No, tako. Kot sem že omenil, kot sem ti že v SMS-u napisal, a ne? Meni si noč napisal. Pa sem napisal in poslal sem ti. Želel sem, da si vzameš čas za tale družinski posvet, hkrati pa nisem hotel, da mama zvi, a ne? Ne, noč nisem dobila. Seveda sem ti napisal, no tule nekje imam. Napisal sem ti, odločil sem se. Kocka je padla, danes ob treh ali nekaj takega, zdaj ne najdem, no? Ne! Ma, dobre, sej ne vem, kdaj sem v navadu pošilja te SMS-e. Šef, upamo lahko le, da je prišel upraveno. Zdaj, tako pa tako vseeno. Torej, Ljubica, veš, da mi ni bilo všeč, ko si po 8 letih kar nekrat pustila študij. Ja, tatko, ti tudi nisi zgubljal časa s knjigami. No. Praksa, to je za me, ne pa teorija, ne Joci. Ja, seveda. Jano, kot tudi veš mi, tudi tvoji fantje niso bili všeč, a ne? Ja, itak. Francla, Slavkota, Lojzeta, Janeza, spet si s policajem gnal iz hiše. Ja, čas pa tako kričala, jaz sem mislil, da te bojo umorili ali pa kaj tazga. Ej, pa Šugarčiču, pa nisi mi ti povedala, da si imala pred mano kar 4. In to vse hkrati. O, ja, v mene kam sem pao. To je bolj pas eksperimentirati. Torej, dragi moji. Jaz grem, raje do zajedno svetljo. Tukaj bo, da te bolj pustim in poslušaj. Ne bi bilo to nič. Torej, dragi moji. Jaz sem Jocota prosil, da mi pomaga in mi je pomagal. Svetoval mi je in tako sem se odločil. Kandidiral bom za poslanca. Kaj? Ja. Moj bolj. Še huje je, kot sem mislil. Najprej bom prišel v parlament, potem pa bom prevzel kompletno oblast, lepo po vrsti, enega za drugim. In jaz mu bom pomagal, a ne? Tako. A tako preprosto je. Ja, zakaj pa ne, če drugi lahko kandidirajo, lahko tudi jaz, a ne? No, Ljubica moja, kaj praviš? Tatko, pa vesela sem zate. Hvala, vedel sem, da boš vesela in da me boš podprla. Če bi to slišala tvoja mama, bi zdaj doživela živčni zlom, jaz grem stav. Končno si si našel kakšno zabavo. Res, vesela sem zate. No, zdaj grem pa gor lulat. Tukaj počakaj, no, zmed se moramo za detajle. Jaz sem za, gospod direktor. Pa tatko, postal boš poslanci in to je kul, super, ampak res bi šla. Pomagali mi boste, vsi mi boste pomagali. Hvala Bogu, še je upanje. Seveda je upanje, če hočem priti v parlament, ne morejo zvoliti, a je tako? Hvala Bogu, torej ja. Še upanje. Ja, seveda. Upanje, da vas ne izvolijo. Ja, zakaj pa to? Pa kaj vam je? Ja. Gospod Ante, najuspešnejši podjetnik v državi ste. Proizvajalec, najuspešnejši proizvajalec športne lahke obuče. No. Imate 3 tovarne. O, 4? Ti ste na Kitajskem nisi štel. 2 hiši, nepremičnine, jahto, delnice in še 2 podjetja. Pa ne tok na glas. Vi pa mi linjete v parlament. Ja, uspešni ljudje vendarle ne sedijo v parlamentu. Pa dragec, kako statko pa še hobi? No, ja, a vidiš. Biti poslanec ni nikakršen hobi, to je diagnoza. Veš, pa to, meni ni slabo, če bi naš direktor tam... Veš kaj, ti dolgi pa tiho bodi. Ni baš prava, da glasaš, razumeš? Če se bom prekontal. Direktor, to je pa že ksilofonija. Ja. Ksilofobija.
Dragec, odpuščen si. Ante, poslušajte. Nekaterih stvari ste v življenju pač ne počne. Ne ješ, kadar si sit. Oj, jaz ti. Ne občuje z nema. Si brez kondoma. A ja, to pa ne. In ne kandidiraš za slovenskega poslanca. To vendarle ni normalno. Tatko, pomagala ti bom, sad povej kako, no. Ja, ne vem. Sem res vesela zate, da bomo gledali po televiziji. Ja, no, sej, še nikoli nisem bil po televiziji, a ne? Pa ne, bili ste trikrat kot podjetnik leta. Ja, in še ves teden so me ljudje pozdravljali na cesti in se mi smejali. Ja. Pustka, tatko, jaz jim pomagala, res. Seveda, če ste bili pa tako smešni. No, kakorkoli že. Kot sem rekel, pomagali bi boste vsi, ker predvolilni boj bo trd in neizprosen. Jaz bom ti pomagal, direktor, ker sem tudi že zrihtal MM Consulting, svetovalno službo in ob treh bojo tukaj. Kaj? Mene pa prav zanima, kaj bo na vse tole rekla gospa Amalija? Ne bo, ker ne bo izvedla. Kot vedno. Apropo, v tele hiši me tako in tako nihče več ne posluša. Šef, sem vam že povedal, čaka vas tista sindikalna predstavnica Greta. Pa ne zdaj, dragec, pa nimam časa, no, se veš, da imam vprek sestanek. Se upravičujem, šef, sem mi že rekel, da jo boste sprejeli. Pa, čau. Pa enkrat ga bom odpustil, res ga bom odpustil, no. Pa ne more se tako pa častna. Tatko, jaz grem zdaj gor. Ma ja, kar. Ja, pa tudi, da se malo še prostim, ma zdaj sem vznemirjen, pa... Ja. Težki trenutek. Ja, kar pejta, jaz sem tudi vznemirjen. Hajde, čau. Vičano, čau. Izvolite, gospodična, kar naprej. Hvala. Dragac, pa sem ti rekel, da nimam časa. Če boste izvoljeni, ga boste imeli še manj. Izvolite, gospodična, gospod direktor. Čao. Čist, preveč sem popustil z njim. No, kaj bi radi? Gospod direktor, dovolite, da se vam predstavim. Gospodična Greta. Na moškem oddelku ustavljam usnjene jezike v športnemu delečevlju. Nisem vas še videl. Ženske so me naprosile, da v njihovem imenu... Pa draga moja, pa kar naprej me prepričujete in siljujete s temi delavskimi pravicami. Ja, kdo bo pa delal, če boste kar naprej imeli te svoje delavske pravice in preveč delavske pravice? Lepo vas prosim. Naše sindikalne zahteve sem strdila v nekaj točk. Prvič. Ne, ne dam, nimam nič. Mogoče prihodnje leto, letos pa nič in pika, a je jasno? Prav, potem pa stavka. A, potem pa selitev tovarne na vzhodna področja, na Kitajsko mogoče. Oh, to pa ne bo šlo, kaj pa nacionalni interesi? Oh, kaj pa moj dobiček? Pa ne uničite nas? Pa ne uničite mene, lepo vas prosim. Pa kruh je drah. Ja, moj Mercedes pa tudi. Pa kakšno vezo ima vendar Mercedes kruhom? Nobene. Mercedes je moj problem, kruh pa očitno vaš, a ne? Ta pogovor vendar nikamor ne pelje. Gospa, ugotavljam, da so ta pogajanja končana. Lahko odidete kar pri sprednjih vratih, tako bojo vsi videli, kako uspešno ste se pogajali z mano. A ne, z Bogom pa srečno. Z Bogom? Kaj pravite, Greta? Homo? Ah, ne. Samo žena ga tako oblači, sicer pa kaj vem. Ma tudi, če je homo. Ampak nič hudega, da se imela v obdelavi enega zagrizenega. Pa sem ga tako obdelala, da je danes oče šestih otrok. In prav spodoben minister. Prav ste storili, da ste me poklicali. Takšno kot je vaš direktor, so zame pravi umetniški izziv. No ja, tudi vlada me je že večkrat najela za najbolj trda pogajanja. Ampak na koncu so bili vsi mehki. Res? Ja, res. Naj vam izdam, da je zadnjo zmeh vlade v resnici moje delo. A res? Ja, no vse sem rekla. Res je, da sem si skoraj izpahnila čeljust. Ampak na koncu so vse eno podpisali. Predsednik vlade je bil tako zadovoljen z mano, da mi je obljubil državno nagrado za življenjsko delo. No, ampak veste, z vašim direktorjem bom pa imela kar precej dela. Ampak garantiram vam, sam bo prosil, če lahko delal, kar zviša plače, niče se more opreti. Super, gospodična. Kako vas bomo pa plačevali? Jo, kako na efektivno uro? Če pa se zmenimo za brez računa, potem je lahko tudi to 20% cenele. Zdaj pa grem. Delavka bo sporočila, da so bila pogajanja uspešna. Ampak veste, mogoče bi pa kar takoj začela z ofenzivnim delovanjem.
Ali boste pomagali pri vašem šifu? Dobro plačam. No, kako pa kaj z vami mislimo? Z mano? Ne trudite se, no, saj vidite, gospodično. Ah, nič hudega, vas bom spreobrnila. Brezplačno, za pobar. Z pobar. Oh, dobreva. Ja? Ja, Ljubica? A sem že poslal vlečno službo, ja? Ljubica moja, samo da se tebi ni nič zgodilo. Kako? Ja, mislim, da imajo najnovejši Mercedes. Mercedes 500 Deluxe. Bom naročil, ja? Kako z bifejem? Prav, Ljubica. Bom naročil. Veš, Ljubica, toliko ti imam zapovedat? Ne. Ni tisto, kar misliš. O, huje. Dosti huje. Smo že prišli? Šef, upam, da ste zdaj zadovoljni. Pa kaj je spet, no? Vaša žena je zletela z ceste, podrla plot in povozila kravo. In to vse samo zaradi vas, ker je delate tako nervozno. Kaj bo še le, ko bo izvedela, da hočete kandidirati za poslanca? Ne bo izvedela. O, seveda bo. Ne bo, ker ji ne boš povedal. Ne vem, če bom zmogel. Poslušaj, dragec, prosim, zdrži vsaj toliko časa, da začnemo s pripravami, pol bo prepozno, da bi karkoli preprečila. Šef, ne vem, če bom zmogel. Poslušaj, povišal ti bom plačo, ja. Povišal koliko? 10. To ne bi bilo pošteno do vaše žene. 20. Prijatelja sva. 30. Najboljša. 40. Nikoli je ne bi dal. Evo, 50 paraka. Prav, šef, molčal bom kot krop. Super, hvala ti. Ne moram verjeti, kaj vse dom se ljudje puščajo na travnikih. Dragec, prosim, spravijo ven iz hiše, reči, da se je poveslo prsje, pa kaj tazga. Si ga boš še tako in pokratno, prosim, pa ne me izdati. Lepo te prosim. Resni, šef, vaše skrivnosti so pri meni varne. Hvala, samo umirno. Kar naenkrat je podstala krava, preje pa še ni bilo. Ljubica moja, tvoj mož bo kandidiral za poslanca. To mi je podrebno. Jezus, ljubi se, ljubica moja, Amalija, pomiri se. Saj ga bo menilo, to je mena, moška mena, ti reče. Lepo te prosim, poslanc. Pa kaj se ni umislil naš točne ljubice? Poglej, ljubica moja, biti poslanec, to je močnejše od seksa. Poleg tega, samo pomisli, če bi zares imel ljubico, kako bi te šele to prizadelo. Spraskala bi mu oči, zbrcala bi ga nared do nezavesti, definitivno bi ga spravila na invalidski vožiček. Ljubica moja, potem pa je zan definitivno parlament boljša izbira. Kako si upa? Že leta me zanemarja. Zanimajo ga samo njegove tovarne, pa borza, pa vlaganja. Zdaj hoče postati pa še poslanc. Egoist, sam na se misli. A mam jaz mogoče kakšen hobi se vprašam? A si jaz mogoče kaj prvošam? Ne, to bom definitivno prepričala. Ljubica moja. Pomisli, saj to tudi zate ne bi bilo tako slabo, no. Kako to misliš? Poglej, če postane poslanec, lahko postane tudi minister. In ti, gospa ministrica. Misliš? Seveda, pri nas je vendarle vse mogoče. Gospa ministrica za modo. Ha, ljubica, ne vem, če obstaja ravno takšno ministrstvo. Mogoče bi pa lahko bila gospa ministrica specializirana. Za klobuke! Ljubica, žal je ta resor že zaseden. Preprečila mi bom in konec. Kaj pa še, da se bo sprehajal po parlamentu in osvajal poslanke? Ah, ljubica moja, no. Tega se tukaj res ni treba bar. Parlament je namreč bolj moški klub. Jaz pa naj bi sedela doma in skrbela za gospodinstvo. Kaj pa še, kakemu bom napela, sam da se pokaže. Ljubica, pomiri se. Bolje, da se ukvarja z volitvami, kot pa... ženskami. Točno, vidiš.
Mogoče imaš pa na nek način to prav. Ja, ljubica, samo zato te prosim, da počakajva. Daj, obljubi mi, da se ne boš izdala, da veš. Ne vem, če bom zdržala prav. Ljubica moja, jaz ti nisem ničesar povedal. Obljubi. Obljubam. Prisezi. Prisežem. Na svojo najnovejšo Armani kolekcijo. Prav. A je kdo zvonil? Dragec mi je povedal, da si se odločil in da boš... Ja, ni problema, ljubica, ni problema. Gospa je prav, kar razbila starega. Ja, jasno, ni problema. Zdaj pa greš, a ne? A kam? Ja, ne vem, dragec mi je rekel, da greš. Kaj? Prav, kino. Ja, pridi, ljubica, greva. A kam? Ti bom v tvoji sobi vse lepo razložil. Tega ne bom zdržala, to je preveč zame. Poznam to, ljubica, poznam. Pa naj se vama nič ne mudi, kar naj jih temeljito popravijo. Ah, nič, ljubica moja, to je pa mena, moška mena. Bogi moški, kako jih je narava grdo kaznovala. Ah, se je nekaj. Končno. O, točno 3 ure, moral bi biti že tukaj. O, Vanessa, Joco, pridi ta MN Consulting je prišel. O, ne dam, nič. Prosim se, gospod direktor. Ne dam nič, mogoče prihodne leto pa pika, sem rekel. Trkala pri vašem tajniku, pa ni bilo nikogar. Pa poslušajte, nimam časa. Lepo me poslušajte. Vrnil sem vam 7 minut odmora za malico, da lahko pojeste sendvič. Poleg tega vam vsakih 5 let kupim nove delovne obleke, če pa kateri mašina preštipa, pa razdejo pa tako in tako premestim na lajši tekoči trak. In prav tako sem vam popustil pri nosečica. Delajo lahko, dokler jim voda ne odteče, a ne? O, moj bog, pa kaj delate, no? Dajte, pokrite se, lepo vas prosim, še prehladil se boste, a ne? Tako, prav ničesar več nimam, vse ste mi pobrali, revež sem. Direktor, a se zavedate, da ste blazno seksi? Moja žena je brezposelna, imam hčerko še vedno študentko in bodočega zeta tudi brez zaposlitve. Kaj ste rekli? No, predo, kako bi lahko še bolj povečali? Kje že delate? Ja, se že spomnim, z jezikom delate, ne? Mislim, štepate jezike na moško športno. Ja, gospod direktor, imam toliko kreativnih pravil. Ja, kreativne delovke, to imam pa rad, ja. Z jezikom lahko delam čude. Razumem. Zdaj pa razumem. Se pravi, pravite, kako bi lahko štepanje jezikov na moško športno obutev? Ja, lahko bi preskočila vse in takoj prešla na bistvo. Preskočila bi štepanje jezikov na moško športno obutev? In takoj bi prešla na bistvo. In ukinil bi eno fazo prezode, če vlebice ne je izdelal in imel bi večji dobiček, ja. Užite. Užite. Ja, mi je že jasno. Dobiček je užitek, oblast pa slastja. Zdaj mi je pa jasno. O, moj bog. Lepo vas prosim. Pokrite se pa, počakajte me v pisarni, no. Pite, vaše inovacije me plasto zanimajo. Ja. Oprostite, šef. Ja. Gospodična in gospodič sta najavljena, kar... Dobar dan, kar naprej, ja. Ste vi, gospod, pešel? Ja, jaz osebno. Malo sva zamudila, ker nisva imela kje parkirati. Vlečna služba je blokirala ulico. Ja, totalno razbit avto in je padel z vlačilca. Zgledal je kot Fiat, ki bi ga povozil tovorni vlak. Ne, to je samo ženin Mercedes, ja. Najvrš... Ja, no, kar izvolite, kar naprej, ja. Marjan Consulting deo. Dobar dan. Marjana Consulting deo. Skupaj MM Consulting deo. Ante Pešalič, Bypass DOO. Bypass? Ja, baj kot kupiš in pas kot pasiranje. Sem si sam izmislil, pa še blazno evropsko se sliši, a ne? In tole, lejte, tole je naša nova kolekcija čevljev za letošnje leto. Vidite, pomladanski, jesenski, poletni vmes. Torej, najbolj še iste, zakaj se vas klical. Ja, Enver nam je povedal. Enver? Joco. Ja, Joco, Enver, že vem, ja. Ne, Enver Hajdenbegovič, Joco mu rečem, korjati. Ja. No, se pravi, da bi želeli postati poslanec. O, blazno rad. In kaj pričakujete od nas? Vse. Se pravi, organizacijo kampanje, vodenje kampanje. Ja, vse. Ja. No, lejte. No, pa bi jaz kar prišla k poslovnim zadevam. Lejte, jaz imam tukaj že pripravljen vzorec pogodbe o sodelovanju. Lahko pogledam, hvala.
O, pa le tole, pa. Vsaka dobra stvar ima svojo dobro ceno. Veste, veliko sva jih že spravila. Res, koga pa? Ja, lahko vam namignem, da tudi tiste, ki so danes na najvišjih položajih. Naprimer, on. On? Plezalec. Plezalec? Ja. Svetovali smo mu, da se je začel ukvarjati z alpinizmom. Ja. In ljudje so rekli, tega pa moramo voliti, se bo enkrat pripledal. In na naslednjih volitvah je že zmagal. Ja, kdo bi si? Tudi plešavost smo mu svetovali. Ja, veste, ljudje imajo radi plešce. Mislijo si, če plešaš, ste sigurno tako sekiral, da so mu izpadli vsi lasje. Ja, kdo bi si mislil? Ja, kdo bi si mislil? In tudi poroko smo mu svetovali, ja, in to cerkve. No, ampak lejte, naše stranke so bili tudi padalec, lepi, železni. Sapnik? Sapnik? Ja, mi smo mu svetovali na javnosti, nikar ne skriva, če bi rad spustil sapo, ali še le toga je naredilo za prepoznavnega. Veste, gospod Pešanič, reklama je vse. Ja, vidim, da imam opravka s profesionalci, pogodbo bom seveda podpisal, ker tu leče snima, ne? Je pa to samo prvi del pogodbe in za vsako posamezno postavko sestavljamo pogodbe posebej, se razumete. Ja, seveda. Ja, spodaj imate členo na kazilu. Ja, v redu. Ena kopija je moja, ne, ena pa vaša, samo še tole podpišem. Kdaj bomo pa začeli? Ja, smo že začeli. O, bravo, super, se že veselim. O, vidim, da so naši profesionalci že tukaj. Kje si? Čau, kaj? Vi se že poznate? Ja, njihova firma je mojemu bratrancu organizirala svatbo, veš. Mrznemu stricu pa mamini strani pa pogreb, ker se mu je ravno na tej svatbi v grlu zataknila kostno. No ja, to je pa moja hčerka Vanessa. Vanessa? MM Konzulting. Vanessa. Tatko, v dobrih rokah si. No, pa kar začnimo. Samo še nekaj. Moja žena zaenkrat nič ne ve. Ni pa misle, ko prej bo treba mami povedati. Ja, se bomo no kasneje, ne zdaj. Lejte, res, ni problema. No, dobro, najprej pa razčistimo zadevo s podpisi. S kakšnimi podpisi? Ja, za kandidaturo potrebujete 5000 podpisov. Volivci imajo veliko raje, če kandidat sam zbere 5000 glasov podpore za državljane. Kje pa ne dobim teh 5000 podpisov? Imam idejo, direktor. Ja. Lahko jih kupimo. Tam, kjer jaz stanujem, bi bili ljudje takoj za. Ne, lejte, imamo se znam ljudi, ki bi proti neznatni odškodnini, lejte, tukaj imam že pogodbo. Veste, danes ljudje za denar naredijo vse. Ne, tole bom kar sam uredil, sem se že spomnil, kako ja. Prav. Kot želite, torej, kje bo naša baza? Kakšna baza? Ja, strateško središče. Direktor, predlagam, da kar tukaj, je najbolj pri roki središče. Ja, kar tukaj ne bo, ja. Bi pa seveda morali imeti v mestu tudi svojo pisarno, ja. Kdor ni v centru, ne obstaja. Ja, imamo odlično lokacijo nasprot parlamenta. Bravo, general štab, čisto blizu sovražnikovega gnezda, zelo lepo. Lejte, najemno pogodbo imam že pa podpišem, seveda podpišem. No, zdaj pa bi odložili svoje stvari. Ja, kar izvolite. Vi, kandidat, pa se me te pripravite na celostno obravnavo, ja. Slecite se. Kaj? Ja, do golega. Kaj, do golega? Ja, začeli bomo od nule. No, lahko ste v domači hali, prosim. Hvala. Da odložite stvari, bom jaz pokazal. Ja. Dobro. Tatko, jaz upam, da veš, kaj delaš. Ja. Tako sem iznemerjen. Šef, koga je se mi spravil s hiže? A je šla na aerobiko? Ne. V Dior, jaz je šla po meni živce. Moj bog, to bo pa še draži. Lej, poslušaj, dragec, podpisal sem pogodbo z MM Consulting d.o. O, Jezus Marija, kakšne številke! Ja, pa dej, ne kompliciraj, lepa, sicem tega tvojega dramatiziranja. Tole ne si zadej pokliči v računovodstvo in reči, nekaj takoj nakaže o polovico. Ej, jasno. Šef, zakaj si raje ne kupite še ene jahte, pa še za kakšen avtomobilček bi vam ostalo? Pa zato, ker bi rad postal poslanec, razumeš, želim si to, želim. Šef, pa zdaj nisi sposoben. Pa kada je to kaj važno? Upam, da veš, kaj delaš. Pa počutim se vas prerojen in pomlajen in rad bi, da se moj glas sliši po radiju in moja podoba vidi po televiziji. Pa zdaj niste sposoben. Pa kada je to kaj važen? Opazil sem itak, da bili lahko sami čevljari na oblasti. Ja. Oprostite, gospod direktor, a ne boste zdaj spili? Pristanem. Pa saj nisem še ničeš prepustila. Pristanem. 100%, ja, za večje plače, se strinjam. Kaj pa? Vi pa meni do jutri podpise. Zakaj? Za mojo kandidaturo za poslanca. Ja, koliko imamo zaposlenih? Ja, v vseh treh tovarah 1200. No, 1200.
plus babice in dedki, pa oži družinski člani. Ja, 5000 jih boste že zbrali, lahko je nekaj česa, ne? No prav, kaj pa regres? Pa dajte, bo višam vam plačo, vi bi pa radi še regres, pa ni česar več nimam, no čist sem revček v bošček že. Ja, in meni višjo plačo. Aha, prav, vam višjo plačo, pa nič regresa. Ho, prav. Ugotavljam, da so ta pogajanja končana, ker dogovorite se zadej z mojim tajnikom, pa naj pripravi pogodbo. Z Bogom, srečno. Kako sem znemirjen, spet se nekaj dogaja. Nič, gremo se zličit, začel bomo od nule. Zilo se dal naprej, kje pa je? V kopalnici, slepo se bo, do golega. Zakaj pa to? Ne vem, če hočeš postati poslance, moraš zgleda sleč do nazga. Jezus, gospodična Vanesa, pa vi res verjamete vse to? Ne vem, če si tatko tako želi. Vam rečem, to je imena, ne ve kaj dela. Ampak zmed se mu je nekako šlo. Ja. Evo, naši profesionalci so tukaj. O, dobro dan, Inteligent Consulting. Pa kje pa je gospod Pešelič? No, pripravljeni smo na obravnavo. A ga boste obrali do konca? Tak, vam povem, da MM Consulting se spozna na to. Uci, kaj je šla spet gor? Bova potem mislim. Obljubaš? 100%. Nadoknadila bova vse. Sem že! O, moj bog, kako je zdaj to? Obdelali vas bomo s cela, se pravi vašo kompletno pojavnost. Veste, fizična pojavnost je na delitvah primarnega pojavnosti. Volivci volijo izgled, nikoli v sebi. Važno je, kakšen vtis naredite, ne tisto, kar govorite. Ja, ja, to sem popazil, ja. Tudi jaz sem volil lepega, zaradi njegovega elegantnega znanja. Torej, se strinjate? Kot tukaj stojim, ja. Pa direktor, veste, da vam jaz ne bi predlagal ljudi, ki niso profesionalni. Ja. Jaz vam tukaj čist po naključju. Že pripravljamo pogodbo o našem svetovanju glede vašega fizičnega izgleda. Ja, čakaj, čakaj. Sem podpišem. Šef, dovolite, da jo pregledam. Pa, dragajca, lahko nekaš komplicirati. Šef, ta pogodba je čista izmišljotina. Sem, da podpišem, pa nekaj že komplicirati, sem ti že rekel. Tukaj imaš in uredi vse ostalo, sicer te odpustim. Jaz sem odpuščen. Pa, dej, uredi vse ostalo. Lahko nadaljujemo. Ja, ja, veste kaj, mi smo z istimi postopki na vrhu pripeljali kar dva predsednika. Ja. Kdo mislite je svetoval vegetarijanstvo in jogo, pa oreščke kot glavni obrok? Vi? Res? Ja. Super, no, kaj dajmo, nadaljujmo. No, prav, a sedimo. Ja. Ne, vi boste stali. Ja, se vrbi če. Ja, tako. ime? Kleopatra. Dragec. Ante Pešelič. Aha, to bo ja. Težko. Zakaj pa to? Gre za to, kateri volivci vas bodo volili. Ja, vsi, a ne? Ja, tako ne bo šlo. Kandidatov je veliko. Volil vas bo samo določen del volivcev. Kateri del? Ja, vprašanje. tisti del, ki ima najma rad, a ne? Šef, teh pa ni veliko. Pa kaj si snega, tiho! Glejte, če bomo gradili volilno kampanjo predvsem na naših domačih volivcih, potem je nujno treba spremeniti... Ma jaz nisem niti naš, niti domač, pa vas bom vseeno volil. Ja, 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 na naših, na domačih, mislim, teh je več kot ne domačih, mislim, tujcev, a ne? Ja, potem moramo nujno spremeniti ime. Ja, kako? Lejte, predlagam iz Antevo Antona, ki je lepo katoliško ime. Tudi komunisti so bili v resnici sami katoliški. Ja. Šef, samo vi niste nikoli hodili v cerkev. Ja, bomo pa zdaj vse na doknada le kakšen problem. Torej, vas bomo promovirali kot Antona Pešeliča. Prav. Čeprav... Pešelič ni dober primek, veste, ne sliši se tako, kako bi rekla... Kaj? Je domače. O ja, pa je domač primek, zelo star primek iz Prekmurja. Že moj pradedek je šival čevlje. No, pravzaprav jih je bolj krpal, a ne, pa piskre tudi. A ja, pa nože je brusil. Od vasi do vasi je hodil peš, zato so pa vedno si rekli, poglej ga, Pešelič je že spet tu. Ja. Zdaj se povozite z Mercedesino. Pravzaprav jih bolj razbijate. To je tisti avto zunaj, kaj sta prej mislili, da je Fiat. Prostite, ušlo mi je izpod nadzora.
Ja, mislim, da bi bilo dobro, če bi spremenili prijemek v nekaj svetovljanskega, evropskega. Kako? Mogoče, mogoče v Walkman. Drage! Ja, dan danes tako domače. Pa drage srpote, prosim, no. Kaj pa če uljar? Veste, to bi znal pritekniti nižje sloje, teh je največ. Ja, in naše volilno geslo bi lahko bilo, če uljar dela za vas. Jaz mislim, da bi lahko zmagal, če bi spremenili prijemek. Super, bravo, odlično. No, super, pa tudi me hčerke moramo spremeniti. Ja. Predlagam izvane se v Vesno. O, res ste zdoreli. In vaša gospa Amalija. Ja, ona bi mogla biti Ana Marija. To bi bila potem res prizna slovenska duša. Ja, lejte, Anton, Ana Marija in Vesna, vsi pa če uljali. Se sliši skoraj tako kot sveta družina. Ja. Škoda je le, da imate hčer. Če bi imeli sina, bi bila družina. Ja. Veste, Ana Marija je itak Marija. Problem je torej samo Vesna, ki ni sin. Oprostite. Gospodična. Veste, imam prijatelja, tudi to bi se dal zrihtati, imam prijatelja, ki je bil včasih šofer kamiona priholičarjev, danes pa je... Dragec pa lepo te prosim, vsi se tam pa ti miratom pa odpustil. Pa Vanessa je 100% ženska, no. Pa vam garantiram, iz prve roke, od spodaj prava šumadinka. Morate vedeti, da bo vaša celotna družina javnosti na očeh, tudi vaš bodoči svetlo, tudi on. A ja tudi. Jaz predlagam, da Jocota preimenujemo v Janeza. Ja. Evo, zate bom tudi Janez. Prav. Šef, a mislite, da ljudje ne bodo vedeli, da ste samo zaradi volitev spremenili imena? Ljudje niso neumni. Lahko vam povem, ljudje so neumni. Prav. Ne bom spremenil priimka, no. Ne bom. Bravo, šef. Bravo. Škoda je samo asociacije na svetu družina. V spremnih publikacijah bomo poudarili vaše pristne nacionalne korenine. Bili ste vedno delavni in skromni, hodili ste peš in peš, ste si nagrabili. Nabrali bogatstvo, Niste obogateli samo z rokami, ampak tudi z nogami. Ja, res pristna slovenska družina. Jaz pa mislim, da človek, ki hodi peš, daleč pride, a? O, možganski trust je spregovoril. To bi lahko bilo dobro volilno geslo. Ja. Peš se daleč pride. Volite pešaliča. Bravo, super, se strinjam, idealno. Glejte, tukaj imam že pogodbo. Ja, podpišem. Šef, če bo šlo takole naprej, kmalu ne bomo imeli novega poslanca, ampak novega revnega poslanca. Pa, dragec, a res, nimaš pametnejšega dela, no lepo te prosim. Uščen sem. Dej, skidej se kaj zade, pa reč, ki ste sindikalistki, greti, naj se pobere, zbira tiste svoje podpise, ker jih do jutra rabo. Tukaj imaš pa pej. Prav, šef, grem. Ampak vse eno upam, močno upam, da me boste pravočasno obvestili o spremembah. Rad bi namreč videl, ali delam za gospoda Anteja Pešaliča, ali za sveto družino. Čau. No, zdaj pa lahko v miru nadaljujemo, a ne? Ja, torej, kar se tiče vašega fizičnega izgleda. Ne, še prej bi morda dokončali razpravo z izdolčitvijo civilnih volivcev. Ja. Jaz mislim, da tisti, ki pridejo na cilj, so naši ciljni, a ne? Da. Joci, dar se poste, tam si res super. Pa sej smo se dogovorili, volili me bojo naši. Lejte, bi pa bilo mogoče dobro misliti tudi na druge, na tiste, ki niso naši. Ja. Lejte. Se strinjam, no. Lejte. Jaz, mislim, vsi morate biti tipičen naš, ne? Človek naše krvi. Ja, ampak jaz vam predlagam, da vi mogoče v primek ustavite mehki črta in tako boste hkrati naši, hkrati njihov. Kaj pa vem, a zdaj ne pa z mehkim hodom okrog. Veste, ne bi se, mislite, da bi dobil več glasov, če bi imel mehkega. Veste, ne bi se dobro počutil, navajen sem na trdega, vsi naši so ga imeli, kako bi se pa slišalo, Pešalič. No, v redu, lejte, vaša želja je za nas ukaz. Dobro, imam ide? Ja. Ja, ne. Ja, vi ste pač tipičen naš, a ne, versko toleranten, in zaradi tega ste zaročil svojo hčerko z Enverjem Heidelbergovičem. Čakaj, nisem več po dogovoru
Janez. Ne. Zdaj si Enor, tudi oče te ne bomo več klicali. Zdaj si Enor, kot je tudi za res ime. Ja, aha. V bistvu to bo res dobra poteza. Lejte, volili vas bodo levi in desni. Ja, super. No, s tem smo zaključili prvo fazo pripravljeno volitve. Ja, zdaj pa lahko prejdemo na vašo fizično obravnavo. Ja, super, ker me tudi že malo zebe, ja. Malce bo. Time out. Ja, po pogodbi, ki ste jo podpisali na začetku, nama pripada pol ure časa za malce. Jasno, kdor dela mora tudi malce, da ne, sej tako imamo, tudi v naših tovarnah urejeno, ja. Enver, dej, prosim, pelji v kuhinjo, no. Z veseljem, saj bi jaz tudi stisnil zdaj le eno pivo. Šugerčiču, a ne boš narezala en pršut? Jo, veš, da ljubi. Pa to, malo smo že lačni, pridi, gremo. Kako zapuje. Tole je pa prav znemerljivo. Ne vem, če bom zmogu. Gospodična leta, a sem vam že rekel, da direktor nima časa? Rada bi končala. Dragec, a ti nisem rekel, da... Šef, ampak ta sindikalistka je tako nasilna. Počakaj zunaj, pa zapri že vrata za sabo. Kaj? Z direktorjem bi rada dokončala, a razumeš? Razumem. Ne. Pet se bom že zmenil. Adijo. Ne morem me čakati, gospod direktor, pripravljena sem. Vidim, da ste tudi vi že pripravljeni. Poslušajte me, nimam časa. Ne? Dobro. 5 minut vam dam, dokler ne pomalicajo. No, daj ba. No, prav. Ampak morate vedeti, da bom to storila za delovski rad. Aha, spet izsiljevanje. Kar naprej samo izsiljevanje. Jaz vam pokažem, kako gre postopek z jezikom. Vi pa na pogodbe o rednih zaposlitvah. O, ni govora. Splačalo se vam bo, res sem dobra. Poslušajte me. Vsem je jasno, da stare delavke ne štipajo več tako dobro kot mlade. Poleg tega pa so kar naprej nekaj bolne, pa kašljajo. In jaz moram pa pomlajati tovarno, da mladič svet stoji. In stare delavke, kaj pa je z njimi? Krehajo, kašljajo in take ne morejo šivati tistih jezikov na športno obutev. Poleg tega pa dobro je, vse z mladimi imamo tudi problem, kar naprej so nekaj noseče, ampak ko rodijo jim tako ali tako ni več za službo. Ja, kaj pa spet delate? A vam je spet slabo ali kaj? Lepo vas prosim. Ravno kar smo se pogovarjali. Ja, apropo, pršut je res dober. Ja. Lahko bi ga uporabili na predvolilnih shodih. Točno, lejte, na predvolilnem shodu bi lahko delili malico na plastičnem krožičku z vašo sliko na sredini. Sam dovolj pršuta moramo narezati. Pa mislite, da volivci padejo na pršut? Brez skrbi, prodali se bodo pršut. Sicer pa ni problema, dobim ga kolikor hočem, ne? Ja, oprostite, to pa je predstavnica ženskega sindikata. MM Consulting D.O. Jaz sem tudi D.O. Lejte, prosim, počakajte v pisanje, no? Oh, no, če boste slučajno potrebovali moje sluge. Počakajte v pisanje. Zdaj pa lahko nadaljujemo. Ne, še ni konc malce. A, še ne? Samo to sem mislila med tem, ko nama je Vesna. Vanessa rezala pršut. Lejte, več uspeha bi na volitvah imeli, če bi imeli svojo politično stranko. Kako ne, pa to naredim. Ja, ustanoviti jo treba. Sestav program. Z ustanovitijo bi že šlo, ampak program je pa problem. Da, veste kaj, danes jih je, oprostite, izrazil kot dreka. Se lahko kaj zmenimo. Lejte, pogodbo imam že pripravljeno. Super, podpišem. Evo, takole. No, zdaj pa greva nazaj na malo. Ja. Pristanem! Se bomo nadaljevala! Pristanem na redne zaposlitve. Pa ne moram vrjeti! Jaz sem čista! Kaj še li jaz? Vse tiste, ki so pri meni zaposlene 20 let, bom redno zaposlil. Tako. 10 let? 18. 10? 15. Prav, zmenjeno. Dragec, prosim, pripravi pogodbo. Šef, pa kaj je to? Blitzkrieg? Ja. Pripravi pogodbo. V njej, to piše. V njej pa naj tudi piše, da bodo vse delavke se učlanili v mojo novo ustanovljeno stranko, sicer ne bo nič z rednimi zaposlitvami. Oh,
Ej, če pa tako, potem pa še dodatek za prevozno službo. Vaša količica krat dva in nič prevozno službo. Oh, zmenjeno. Zmenjeno. Hvala. Z Bogom. Šef, a smo se zato borili, da bo zdaj delavke imele redne službe? Dragic, nekaj se vmešava, točno vem, kaj delam. A res ste snoreli? Ja. Ja, pa smo. Čudežen jezik imate. A ti to golepne izkušnje. Sem opazil. Šef me je poslal prej, ne vas malo sama obravnavam. Ja. Fanta sta pravkrat prva novo steklenico črnega. Ja, ja, ni problema. Jih dobim kolikor hočem. Sem predsednik uprave Slovenija Kjuder. A res? Ja. To je pa zanimiv podatek. Lahko bi na svojo stran pridobili tudi ljubitelji dobre kapljice. No, ni problema. No, ampak se bomo o tem pogovorili kasneje. Ja. Jaz bi kar prišla na vašo fizično obravnavo. A se lahko malo sprehodite? Ja, ja, čisto normalno. Ja, ja. Lahko? Je kaj narobe? A ja, imam suhe noge, a ne? Ja. Veste, takim nogam v strokovnih krogih rečemo ja. Kurje noge, ja. Ne? Ampak ni prve, samo ustrezne hlače vam moramo dati. Ja. Tisto, kar se ne vidi, ni nikoli problem. Ja, to pa res. Prve skrbi vaša frizura. Ja, ja, visoko čelo imam, veste, plešast postajam, to imamo ja, v družini. Ja, ja. V parlamentu imamo že preveč plešnjev, ljudje so se jih naveličali. Ja. Nujno morate imeti bujne lase. Lasuljo? Ne, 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 to bomo uredili operativno, lasek po lasek, ja, ja. In črn boste tudi zaradi mlajših voljivk, ki iščejo očetovski tip po črn. Zakaj pa črn? A ne bi bil rajši blond, tako kot sem v resnici. Veste, ko sem bil mlad, sem imel dolge, goste, blond lase. A ja, pa hitni sem bil nekaj časa, če bi to kaj pomagalo. Ja, ja, črn in dolgolas boste sva že izmenjena. Ker z dolgimi črnimi lasmi si boste pridobili mlajšo generacijo in pa bivše hipije. Pa res ne bi bil rajši blond, no. Ne, lejte, moramo misliti tudi na moške, ki imajo radi take očetovske moške črne barve, ja. Pa tudi sem mislila, no, da bi mogoče lahko v tem smislu izkoristili tudi vašega tajnika. Lejte, mi bi lahko namigali, da sta vidna... Ne, zdaj pa vidim, kam pa staco moli, ni govora. Lejte, sploh se ne zavedate, koliko imamo politiki oseb s takšimi nagli. Lejte, prepoznate jih potem, da si mažejo lase z briljantino, so skrbni očetje, dobri možje. Z enim takšnim sem tudi poročena. A res? No, lejte, ja. Veste kaj, dobili vam bomo frizerja, pedikerja in stilista. Pa, a mogoče igrati harmoniko? Ne, to ne, sem pa nekaj malega piskovno piščal, ko sem bil še otrok. Ne, če bi kaj pomagalo. Ne, piščak je preveč intelektualni instrument. No, ja se razume, seveda. Veste kaj, v našem podjetju dela tudi učitelj harmonike in tukaj le imam pogodbe za stilista lastnega kirurga in učitelja harmonike. Ja, ja, boste kar zadnje dajala potem mojemu tajniku, pa bo vse uredil, ja? No, lejte, greva naprej. Obdelala bova vse fizične položaje. Ja. Lejte. Sedenje. Ja. Dajte se vse. Ja. No, bomo izvadili vstajanje. Ja. Rokovanje. Ja. Ja, no, hoja, lejte. Ja. Bova kar začela s položajem hoje premikanja. Ja. Zdaj se pa sprehodite čim bolj sproščeno. Čim bolj sproščeno, v redu. Kar lahko. Ja. E, kaj narobe? Ja, vem, trebuh imam, ja. Ne, ne, to lahko rešim operativno. Ja, gre za... Dajte poskušati biti bolj elegant. Ja. Ja. Hodite po prstih, ja. Kot balerina, lahkotno, neslišno, ampak ja. Z moško gotovostjo. Kot balerina, lahkotno. Suvereno zgornim delom telesa. Tako. Več zraka v prsti koš. Več zraka v prsti koš. Ja, ampak hkrati hodite po vršičkih. Po vršičkih prstov. Ja, ne, intro. Nežno s tim grobos. Za vse voljivce moramo vzeti. Za vse voljivce. Kaj je z rokami? Ne, glavajo, ne se premikajo skladno. Skladno s čim? Z nogami ali s trupom? S celim telesom. Aha, s celim telesom. Roki ne izražajo vaše misli, suverenost. Moje misli, suverenost. Ja, zdaj pa glava. Glava? Dvignite jo, visoko. Ja. Zahrite! Razširite nosnice! Nosnice! V glavi skrita sila zmage na volitva! Sila zmage na volitva! Ja! Tako zdaj pa hitreje in hitreje! Hitreje in hitreje! Kot da greste na bolišče, kjer boste glasovali zase! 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 Zase bom glasoval! In nekdo med
zagretam. Hodili, hodite na stavice, ja. Vi pa ne motite, vi nemate da obdeluje gospoda direktorja. Kaj? Vi tudi? Jaz sem bila prva! A se lahko neham z te izpregajati, ne bo posel? Ne, vadite na tlej, pa bova pa vadila še druge fizične položaje, žanje, počajte, kaj je bila mojstra. Kaj? Druge položaje? Veš, kaj ti prasica za kolena? To je nerojalna konkurenca, jaz sem na tu prej! Kurva, blok, ne, bom me mi kurva! Grava, proletarska si briljana! Drage moje, prosim, drage moje, umirite se! Direktor je moj projekt! Da se ne boš odsrala, moje imam podpisano! Moje! Polnoči, ljubica moja, bo vsega konec. Boš videla, zjutraj se bo lepo zbudil in bo šel nazaj v tovarno pozdraviti svoje delavke. Vse bo tako, kot je bilo. Kako smo pa zapravili? Ljubica moja, mislim, da nočeš vedeti. O, pa hočem, hočem vedeti, če bo mogla na stara leta beračati. A kje pa? Ni tako hudo. Še vedno boš lahko razbila kakšnega Mercedesa. Ne sicer tako pogosto. Enkrat na mesec? Na leto? Tega pa ne bom zdržala. Kako se to pa pol zmazala iz depresij? In z gospodom Diorjem tudi ne boš več tako na tekočem. Jezus! Ljubica moja, da se boš lažje predstavljala. Mislim, da bi se lahko dala kakšne 20-krat prenoviti od lask do petk. Marija! Ja, in vseh novih, 20 amali, bi se lahko domov pripeljala v novih Mercedesih. Jožef! Kaj? Ja, Jezusa in Marijo si že poklicala. Zdaj samo še Jožefa, da bo kompletna familija. Dragac, pa kako se lahko delaš norce v tako resni situaciji? Ljubica moja, to sploh še ni tako hudo. Huje je, da je popolnoma popustil tisti sindikalni predstavnici Greti. Ojoj, pa ne! Poglej, zdaj imajo... Zdaj imajo 8-urni delovnik, plačano malico, nezaslišano. Pa to še ni vse, imajo dopust, plačan dopust in plačan prevoz na delo. In niso več na enoletnih pogodbah, ampak za nedoločen čas. Katastrofa! Še več, plačujemo jim tudi pokojninsko zavarovanje. Pa kam da bi ta svet? In porodniško imajo eno leto plačano. Tega pa moj srce ne vzdržal. Ja, se bojim, ljubica. In ko se vrnejo s porodniške, jih moramo spet vzeti nazaj v službo. To je pa že perverzno. Ja, ljubica moja. In to vse samo zato, da ga bojo volile. Njegove delovke, njihove familije in stranka. Dragac, nekaj moramo okreti. Sem že razmišljal. In kaj če zmaga na volitva? Kaj? Vidim, da tudi tebe še ni zapustil smisel za humor. Ja, misliš, da ne bo zmagal? Ah, ljubica moja, seveda, da ne bo zmagal. V vsakem primeru bi bili stroški enormni. In če izgubi, samo tako ga bo srečala pamet. Jezus Kristus, kralj vesolja! Dej, da izgubi! Nikoli več ne bom ljubosumna. Častna beseda, da ne? Ljubica moja, samo še današnji večer zdrživa. Ob polnoči bodo že znani rezultati. Zdelana sem ko volilna skrinca. Pivo pi. O, pa ne si ljubica, seveda, ni problema. Poglej, samo zate. Izvoli. Volilno pivo. Pardon. KPS. Pojma nimam, zakaj je hotel imeti svoje volilno pivo. A ni konsulting del o trdu, da volivci blazen padajo na pivo? Joco obožuje pivo. On ga je nagovoril, kot vedno.
Ja, Joco, pa Joco, Joco sem, Joco tja. Pa nisi, ljubica moja. A se tebi ne zdi, da je tale tvoj Joco vse manj na tebi? Ups, pardon, lapsus lingve. Vse bolj samo pri tebi in vse bolj na našem, pri našem Antonu. Crkon, perde lingve, zase se brigi. Ne boli me, kurac. Razglasila se smo grobi danes. Razglasila se še zadnje letake. Ja, ni dom spregolivni mok. Jo, ne vem, zdaj se mi jih je škoda. Zdaj pa pa še kažem plačal. Žrabica, bomo res. Briga me, zase se brigam. A se itak se, si vsega konc. Nekaj letakov sem obdržala, tako, zrti. A veš, tale se mi zdi še prav posebej udaren. Kapitalna pomlad Slovenije. Spiša ničem, peš, no oblast. No, pa tudi tale ideja s paletnim papirjem, meni se zdi ful dobro, ali to? Vanesa, ljudica, ljudje so se pritoževali, da pušča barvo. Jo, je pa še vse dobra ideja, vse za oblast. Vanesa, pa ti res verjameš, da bo zmagal? Ma ne vem, jaz sam vem, da sem čist cuzana. In to bom jesen nadaljevala študija. Važi je študirat, kot pa raznašat letake. Hvala Bogu, Vanesi, ljubica. Vsaj ena dobra stvar, vse te predvolivne kolobocije. Še malo, pa bomo imeli konec. To je bila moja najzanimivejša kampanja. Marjana, pozab, jutr imamo pripravo na pogreb. Ja, vem, v soboto pa dve poroki. A se že poslavljate? A ne boste počakali na rezultate? Pod vse je jasno, da bomo zmagali. E, pa še počistiti moramo za sabo. Prav, jezgo, ja. Tiste letake, pa reklamne table, pa... Lejte, jaz imam po naključu že sabo pogodbe za čiščenje, ker imamo tudi direkt za čiščenje. A lahko da pogodbe kar vam? Seveda, ljubica moja. Kamor je šel bik, ne gre pa še štrik. Prosim? O, Jezus Marija, še ducat liftingov. Kaj? nič, interna družinska šala. Kaj bomo pa zdaj naredili? Ja, zdaj je čas, da se odpravimo v mesto v našo strankarsko pisarno. Ja. Oprostite. In tam počakamo na zmago. Ja, oprostite, ne vem, kaj mi je danes. Avtomobile, jaz sem že naročil. A si jih pri Konzalting D.O. Ja. Pa moram pa napisati aneks k pogodbi. Ja, napišem. Naj se vam ni kabar, nemo ti gospodična. Sem že! Gospodična! A mi te to. Zmagali bomo. Ja. Bel nas dotrema imam, kar naprej me piščine straniš. A to je normalno. A da pokličem zdravnika, ki bo neprestano v vaši strani. Ljubica, za črevesne težave bomo kar sami poskrbeli, ni treba. Prav samo pomagati samo. In moja žena bo gospa Poslančeva. Ja, mogoče tudi gospa premijejeva. Ja, to. In moja hčerkica, kaj bo lahko moja hčerkica? Ja. Karkoli boste hoteli. Ja, boste premije, potem bo lahko na primer ministrica za gospodarstvo ali šolstvo. Oprostite, moram. Ja. Se gre preoblečiti. Gospodje, kaj mi predlagate? Rdečega enodelnega Diorja ali črnega dvodelnega Versačeja? Na vsak način rdečega, gospa Amalija. Ja, rdeča je barva zmagoslavja. A še vedno? Prav. Sam, kaj me da pa jaz nase? Strica iz ozadja. Še ni konca. Ne, lejte, po zmagi bodo vašega očeta brez dvoma napadli novinari. Smo jih že organizirali. Zato bi bilo res dobro, da imate na sebi tisto majico s srpom in kladivom. Jo, ne vem, no, ampak men strici niso nikoli sedeli. Raj bi dala nase kakšnega, ne vem, Leonardo DiCaprio. Ja, ali pa Jocota. Lejte, za oblast moramo včasih poželeti tudi svoje prepričanje. Sem kaj, še zmer mislite, da bomo zmagali, kaj? Absolutno. Brez nadaljnega. 100%. Jo, prav, no, polka vam pa še enkrat nase, pa izgreva. Ma ne, Miška, daj drugično, ne danes ne more vam. Ma sem vedla! Ali pa pač, joj, malo se mi Matej že povečal volumen. Bo, a imaš vse? Vse. Sej, greš tudi vi, čakaj, ko še ni rezultat. Ja, pa imamo še žur.
kaj pa, če bomo izgubili? Zmagali bomo. O, oprostite, lažni alarm. Joj, gospod poslanec, oprostite, prehitevam dogodke. Gospod kandidat za poslanca, pohiteti moramo v mesto, naš volilni center. Ne vem, zakaj hudiča je bilo treba najeti volilni štab čisto zraven parlamenta. Ja, če nisi v centru, je tako, kaj da te sploh ni. Poglejte, dve ulici stran je še zmeraj center, pa še cenejši je. Dragec, če bo še naprej tako malenkost, te bom odpustil, no! Saj me tako in tako ne boste mogli po vseh teh pogodbah več plačevati. Bom šel nazaj med frizerje. Gospod premier, mogoče bi prej še ponovili vaš zmagoslavni govor. Jaj, počakajte, jaz bom kar statiste predvrstati. Kaj pa, če bomo izgubili? Nega bo se eno pregaralo, govor je univerzalno. Nekar poskusem, a ne? Ja, ker... Dragi, skupaj nam že pogodbe za statiste predvrstati. Tam dajte. Veste, pred statisti morate nujno vaditi, da se navadite na tako pogodbe. Ja, glasno trimam. Ja, lahko? Ja. Tako, kot smo se učili, ne? Tako. Ja. Dragi moji voljivci. Pišanič je skozi življenje hodil peš in zato je, kot lahko tudi sami vidite, tudi daleč prišel. Tu stojim pred vami kot Kristus. O, moj Bog. In sem se pripravljen žrtvovati za vas. Vi meni oblast, jaz vam žrtev. Vedno sem bil pošten čevljar, pa saj poznate tisto ljudsko. Le čevlje sodi naj kopitar. In ta pregovor velja tudi zame. Če se spoznam na čevlje, se spoznam tudi na oblast. To pa zato, ker oblast ne sme biti nikoli bosa. Tak pa je bos. Hvala vam, voljivci. Anton ima vas rad. Gospod direktor, kotka je pač. Ja, danes bom postal poslanec. Mogoče celo premijer. Ja. Vaši stranki po javnem mnenju zelo dobro kaže. Ja, seveda. Njeni potencialni voljivci imajo vsi že čez 80 let. Starčki mislijo, da bodo znova prišli na oblast. Naše delovke pravijo, da vas bodo podprle. Ja, in vse so lahko, vse do tretjega kolena nazaj. Tako smo se dogovorili. Ja, res je, tako smo zapisali. Ampak naše delovke imajo še eno zahtevo. Aha, izsiljevanje tik pred zdajci, vse sem vedel. Želijo imeti besedo pri upravljanju tovarne. Kaj? Ja. Dobiček od redne kolekcije športne obutve pa bi investirali v izgradnjo vrca in zasaditve dreves na Volkovem trgu. Pa ne, pa ni govora, ne dam, nemogoče, leto stič pa pika, nimam denarja. Prav, potem pa ne bomo glasovali za vas. Pa to je pa ne izdaja, lepo vas prosim. Ah no, počakajte, mirno kri, ajte. Mogoče se pa lahko midva zmenja. Veste kaj, vaše proizvodne inovacije me tako prav malo brigajo. Gospod premijer, vodi se, no? Ja. Še malo pa bodo zaprli volišče. Ja. Pristanem na, kako ste že rekli? Ja, soupravljanje. Pristanem na soupravljanje. Tako spet tam. Evo, roka, gospod direktor, pravilno ste se odločili. Hvala. Ja, hvala. Hvala. Alo, zdaj pa takoj na volišču, preden da jih zaprejo, gremo. Dragec, prosim, prime, cel se freze, pa cel sem mokr, no. Šef, pomirite se. Če smo preživeli kapitalizem, slovensko pomlad, bomo pa še te volitve, no. Za vsak primer sem oblekla črno. Ja. Črno pa še vsakem zdravim. Ja. A gremo? Ja, pejmo, pejmo. Kdo brez mano? Jaz pa, dragec, ja. Jaz si premije, poslanec, Anton. Na pejmo. Ne vem, kako nekaj učem. Pejmo, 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 pejmo. Pejmo, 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 pejmo. Pejmo, pejmo. Ujebete spet politka. Oh, hvala Bogu, da je konec. Pa se je nižlo toliko težko. Ta stari kupka će vlad. Pa ej, sploh mu tepca starega ni bilo težko prepričati, ej.
Stari moj, jaz njega, on en dan pisarni več. On razmišlja tam. Razmišlja, sem jaz rekel njemu, ej, Pante, ti bi lahko bil poslanec. Ja, ma res, da majki vjeri. In on, odko, a res, a misliš, da bi res lahko? Seveda, veliko boljši bi bili, najboljši od vseh, saj ste uspešen, podjeten, imate denar. In naslednji dan je govoril samo še o temu, starega sem natignil ko keks. Ja, dobro si nas organiziral, stari, svaka čast. Stari moj, sploh mi tepca, ni bilo težko prepričati. Oj, ja. Ej, meni se sploh ni nič smilo. Če jaz začunam, koliko nam je že izplačen, koliko nam še bo, lahko gremo na en res dolg dopust. Če se sam spomnim, kako smo ga pripravljali na tiste tiskovne konference. Pa ne, pa tisto v ustanovitvi stranke, čista komedija. Folk res ni vedel, ne se joka, ne se smeje. Ej, ampak vse je kupo šuštar, stari. Ja, jale. Nimaš kaj, sam tjo. Ej, in novinarka, že tam, ko ga vpraša, zakaj se bo borila njegova stranka, in ona reče... Pa je rekel, jame, jaška državne! Pa da crkvi od smeka, ej. Jo, in ta njegova Vanesa, mala mrkica, ma kaj tako beba ste ga? Ma nisem polagal na svojega Matevška že najmanj 20 let! Ej, ma sploh nimaš vpisa, ne vidim pomoč čisti neselektivno. Ma kaj, prijetno skoristim, kot reče v teh krajih. Malo delo, malo mi je polno delo. Lej, glavno je, da si nas pravo hišo, a je. Jaz sem se pa z Greto tudi že zmenila. A, koliko bo Greta nam dala? Ja, vsak mesec procent od sindikalne članarine, prej bojo pa zbrali v enkratnem znesku, tako da super. Sej prav, brez nas ga ne bo gledo dobro. O, gospod direktor, malo smo se pogovarjali. Ja, o tem, kako... Kako ste me odtegnili? Ne, krasci! Kaj? Tudi jaz te robe slišala. Aha, šugerčiči, a ne? In tole! Nič vam ne bom plačal, nič, to vam je jasno! Tožil vas bo! Bo se, ja, kar dejte me, to mi pa kaj more! Vsa država se vam posmejala, ker ste vi takšen petak. Pa brkat se mi že, se mi sploh ne more več! Vas bom pa uničil vas bom, da vam je jasen! Tatko, pomir se! Ne, ne bom se! Zakaj mene v Božga čevlarja takole natikal? Sami ste se, kaj ste pa tako pogoltni? Ja, oblast ni za vsega šestarja. Sej, oblast je še za večje barabe, ki sem jaz. O, mi ste se pa ne naučil! A, ne, od sem gremo pa ne, se cvizim, kot kaj škoda. Zdaj se šumali? Ej, ti pot, gremo, aj. Vse smo naredil, da ne vrata. Zmagal smo narod, a ni srečen! Kaj hočemo, vsak narod ima tazga poslanca, kolikor si ga zasluži. Ne, gospodična, ima takšnega premijeja, kolikor si ga zasluži. Kaj? KPS je zmagala! To ne mogoče. Aj, daj mi ta trička, če je zmagala. Oblast je naša! Anže! Matko! Ante, a nisi srečan? Tako nikam. Od začetka. Kaj? Kam ga je? Zdaj gremo od začetka. In dragec, ti boš moj glavni svetovalec. Hvala Bogu, šef. Sem se že bal, da bom moral nazaj med frizerje. In čez boš imel tudi državne prosaje. Ampak to zdaj sploh ni važno. Najprej razveljavim vse dogovore z našimi delavkami. O, počakajte! Z največjim veseljem še. To pa ne bošo, imamo institucije pravne države. Privatno podjetje smo in počnemo lahko, kar hočemo. Kdo nam pa kaj more? A misliš? Ja, seveda. Poleg tega pa so volitve tudi zato, da lahko obljubimo tudi tisto, če se nam bomo nikoli naredili. A je jasno, ustava, to sem jaz? Ja. Hitro se učite, pravo. Ja. Kaj pa jaz? Ljubica moja, ti imaš tako super namazan jezik. Tebe bom pa angažiral za državne proslave. Joj, vedno sem si želila recitirati. Super. In vi,
Enem Consulting.io. Mi smo tukaj končali, čestitamo. Mi splošeni smo končali. Mi gremo skupaj naprej. Kaj? Ja. Naslednje leto, oziroma že to leto, so najprej volitve v Evropski parlament. Potem so lokalne volitve, na koncu pa še volitve za ameriški kongres. Ja, potem še ni konc. Ne, ni še. Mi gremo od začetka. Ta bo pa težka, šef. Ja. Vesel sem, da ste se udeležili tega le našega povolilnega zbora, ko smo zmagali. Meni je prav hudo, da ste mogli za zbor tudi plačati, ampak od zvestih volivcev pričakujemo tudi dobro podporo. Takšno in drugačno. Naj ne pozabim v tem trenutku zaželeti tudi vse lepo, dobro, veselja polno, pa ne novo leto, ampak 8. marec, našim puncam, ženam, ženskam, mamam, babicam. Punce, ženske, mame, žene, babice, eno lepo praznovanje vam želim v imenu Anteja Pešeliča in cele podporne skupine in pa igralske zasedbe Šota. Izvolite.